Po novogoriški knjižnici, ki je leta 2020 kot prva odprla knjižnico Semen, se je projektu v sodelovanju z društvom Ajda Dolenjska naslednja pridružila novomeška. Danes ima knjižnico Semen že 14 splošnih knjižnic, tudi metliška, črnomaljska in sevniška. Naš namen je, da razširimo semena med čim več naših uporabnikov, da doma sejejo in pridelujejo domače vrtnine. Uporabnik mora biti najprej včlanjen v našo knjižnico, potem pa je lahko brezplačno se včlani v knjižnico semen in izposoja brezplačno semena. Ta poseje in če obrodijo, jih prinese v knjižnico v menjavo. V predalčkih se najde vse, od zelenjave, cvetlic do začimb. Največ povpraševanja je po fižolu, pravi Berusova. Zdaj je bolj prazno, tako da vabimo vse, ki doma hranijo domača semena, tudi tiste, ki še niso bili v knjižnici semen, prav vsi lepo vabljeni. Semena si izposojajo predvsem mestni vrtičkarji, a si želijo tudi drugih. Poznam. Ste tudi uporabnica? Ne, nisem, ampak sem zadnjič vprašala, kaj to pomeni, pa so mi povedali. Pa vam je to zanimivo? Bi morda zanimivo poskusili? Ja, bi ja. Zakaj pa niste še? Dve leti že deluje? Ker še ni tako vreme, da bi karkoli sadila. Sprav, zdaj bo priložnost. Ja, zdaj bo priložnost, pa mogoče bom kaj vzela, pa tudi prinesla nazaj. Že dobro leto pa je upisana v knjižnico semen naša naslednja sogovornica. Sama osebno nimam vrta, imajo pa moji starši, tako da ja, ko sem izvedla, da je v naši knjižnici si možno sposoditi tudi semena, sem bila zelo navdušena in sem se takoj včlanila, predvsem zaradi tega, da mogoče mamici ponudim kakšno novo vrsto, solate ali pa buče. S knjižnico semen, ki ima skoraj 200 uporabnikov, bodo letos obiskali tudi krajevne knjižnice. Ta konec tedna pa jih boste opazili na 27. Gregorjevem sejmu pri novomeškem nakupovalnem središču.